Tokrat bomo v oddaji Minute za lokalno akcijsko skupino med Snežnikom in Nanosom spregovorili o možnostih za predelavo mleka na kmetijah in povezovanju kmetov pri prodaji. Temi, ki je bila v ospredju letošnje kmetijske tržnice v Ilirski Bistrici, ki so jo pripravili občina, Društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom ter Kmetijsko-gozdarski zavod Nova Gorica. Tudi letošnje leto lokalna akcijska skupina med Snežnikom in Nanosom skupaj z Društvom za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom prireja osrednjo kmetijsko tržnico v Ilirski Bistrici, ki združuje ponudnike iz naših treh občin, se pravi iz občine Ilirska Bistrica, Pivka, Postojna, seveda pa so povabljeni tudi ponudniki iz drugih občin, tudi sosednje Hrvaške. Letošnja tema kmetijske tržnice je povezovanje in trženje, kajti povezovanje postaja vse bolj pomembno, skupaj seveda s trženjem, povezovanje kmetov, povezovanje ponudnikov med njimi samimi in tudi skupaj z porabniki oziroma potrošniki, ki niso samo fizične osebe, ampak tudi javni zavodi. Na strokovnem posvetu od kmetije do mize so obravnavali živinorejo, ki je najpomembnejša kmetijska dejavnost v prostoru. Število kmetij se je v zadnjih 10 letih v občini Ilirska Bistrica zmanjšalo iz 24 na 15. Zaradi intenzivnosti kmetovanja pa se prireja mleka ni zmanjšala. Stanje živinoreje je pa nekako, bom jaz rekla, da je vidimo določen padec pri nekaterih vrstah živinoreje. Nekatere panoge nekako stagnirajo, čuti se seveda ta, bomo rekli, vpliv države, vpliv te subvencijske politike, kar je sigurno skozi te trende živinoreje oziroma stanja oziroma gibanja razvidno. Na Bistriškem beležijo od leta 2009 upad reje koz in ovc za več kot tretjino. Najbolj opazen padec je pri reji drobnice. Opažamo nekje, da se pri reji mleka pač nekaj povečuje, čeprav ne zdaj pri treh trendih, ampak že tu, da nimamo tega velikega upada in da je nekje cena mleka zrasla in da imamo mogoče tudi predvidene neke investicije v tej panogi, vidimo, da mogoče tukaj je en premik. Svoje pa prispevajo tudi v kmetijsko-svetovalni službi. Jaz pač delam na izpostavi za kmetijsko svetovanje v Ilirski Bistrici. Tukaj smo zaposlene 3 kmetijske svetovalke. Drugače spada pač ta izpostava na Kmetijsko-gozdarski zavod v Novi Gorici. Vse skupaj pač pa povezano v krovno organizacijo Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenija. Naša služba deluje tukaj že od 91. leta, skrbimo pa za pač kmetijsko svetovanje kot tako, predvsem pa svetovanje v smislu vlog, investicij, v smislu subvencijske politike, ki je kar zahtevna birokratska zadeva, bomo rekli, tako da vsekakor pač kmetje potrebujejo nek suport, da nekako pač pridobijo sredstva, ki so jim namenjena, vendar z pač s pravilnim razmislekom, s pravilnim načinom, pravilno, da se odločijo, da potem lahko te ukrepe tudi v praksi izpeljejo. Na posvetu so predstavili tudi primere dobrih praks povezovanja kmetov, kot je civilna iniciativa, v katero so se povezali kmetje občin Ilirska Bistrica, Postojna in Pivka, da bi skupaj reševali aktualne probleme v kmetijstvu. Zgled pa je tudi lokalna tržnica Mikoza, kjer se kmetje povezujejo zaradi prodaje. Na lokalni tržnici Mikoza je trenutno 11 ponudnikov. Za njih prodaja izdelke in pridelke Društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom oziroma prodajalka Klaudija Gulja. Tako da tem kmetijam ni potrebno biti ves dan na tržnici, kajti to za njih naredimo mi ob neki minimalni marži, tako da so zadovoljni tako kmetje kot Društvo za razvoj podeželja, ki je organiziralo to lokalno tržnico.
Tržnica deluje ob sredah in sobotah, ob sobotah je nekoliko več prometa. Ljudje so se navadili, pridejo iskat te lokalne izdelke, ugotovili so, da so veliko bolj kvalitetni in okusni kot izdelki supermarketov.